Seveda, živimo v času spremenjene produktivnosti in načinov komunikacije zaradi samega fizičnega oddaljevanja. Tako imenovano socialno oddaljevanje, verjetno ni to pravi izraz, se moramo ravno v tem času, čeprav nismo fizično skupaj, biti še bolj povezani in solidarni. Moje ime je Jure Trilar, na 4P-ih, ki deluje pod okriljem laboratorija za telekomunikacije na Fakulteti za elektrotehniko. Smo v sodelovanju s Skupnostjo občin Slovenije, Inštitutom za lokalno samoupravo in s podporo Državnega sveta Republike Slovenije pripravili praktičen prikaz, kako lahko za potrebe občin organiziramo sestanke in seje, na katerih je omogočeno tudi sodelovanje zainteresirane javnosti. Naj vas samo opozorim na možnost zastavljanja vprašanj, odgovor na katere bodo potekali po vsakem od dveh vsebinskih delov in v vašem umestniku bodite pozorni na gumb Q&A oziroma Questions and Answers. Besedo in Miško predajam docentu dr. Boštjanu Brezovniku, ki bo predstavil postopkovna pravila pri izvedbi občinskih sej. Tako, Boštjan, smo na vezi? Ja, smo na vezi. Samo trenutek. Ja, lepo pozdravljeni tudi z moje strani, toliko, da vam podam nekaj uvodnih pojasnil glede organizacije spletnih srečanj in pa pravnih podlag ter postopkovnih pravil za izvedbo sej občinskih svetov. Zdaj, tisto, kar je uvodoma potrebno povedati, je, da v tem trenutku v Sloveniji nimamo razglašenega izrednega stanja, ker se pač vlada za to ni odločila, kar praktično pomeni, da je potrebno vse postopke, ki se vodijo v občinah, voditi v skladu z veljavno zakonodajo, veljavnimi statuti in pa veljavnimi poslovniki. Slednje pomeni, da se lahko določajo nekatere izjeme, ki so določene z 34. členom zakona o lokalni samoupravi, ki določa, da v primeru razmer, zaradi katerih bi bilo lahko v večjem obsegu ogroženo življenje premoženje občanov in se občinski svet ne more pravočasno sestati, bi lahko v takem primeru župan sprejel začasne ukrepe, ki pa jih mora takoj predložiti občinskemu svetu, takrat, ko se ta sestane v potrditev. Zdaj, ključno vprašanje na tem mestu je, kateri so tisti nujni ukrepi in moje osebno mnenje je, na podlagi, ki jih župan trenutno sprejema, na podlagi sprejetih odlokov, ki jih je v preteklih dneh sprejemala vlada. Eden takih odlokov je recimo zadnji odlok o omejitvah gibanja tudi izven območij občin in v tem odloku, ki je bil sprejet včeraj, je dejansko vlada dala pooblastilo županom, da lahko za sklepom, ki mora biti javno objavljen, določijo, podrobneje opredelijo omejitve, ki so določene v tem odloku. Na tem mestu naj vas obvestim, da v sodelovanju s skupnostjo občin že pripravljamo osnutek takega sklepa, ki bo posredovan potem vsem občinam v sprejem. To, kar želimo doseči, je, da se dejansko te pravne rešitve in odločitve na ravni lokalnih skupnosti ustrezno poenotijo. Dobro. Zdaj, kar se tiče nadaljnega dela, ki je vsebinsko pomemben, ki ga je potrebno upoštevati, je, da občinski svet sprejema svoje odločitve na svoji seji z večino opredeljenih glasov, seveda, če ni drugače določeno. Veljavno lahko sklepa, če je na seji navzoča večina članov občinskega sveta, seje sklicuje in vodi župan in župan tudi sklicuje seje občinskega sveta v skladu z določbami statuta in poslovnika. Zdaj, glede na to, da je potrebno spoštovati ustrezne omejitve in priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki je predpisal, se pravi, upoštevanje socialne distance med sami udeleženci, imate v občinah dejansko dve možnosti. Ena je, da ob spoštovanju strogih pravil, ki se nanašajo na preprečevanje omejevanja okužb, skličete sejo občinskega sveta na način, da če
se ta skliče v zaprtem prostoru, je potrebno upoštevati ustrezno razdaljo in je potrebno zagotoviti udeležencem seje tudi ustrezno zaščitno opremo, se pravi maske, mora biti tudi očala in hkrati rokavice in seja lahko poteka normalno po tej poti. Druga izmed možnosti pa je, da se izvedejo videokonferenčna seja občinskega sveta, kar praktično pomeni, da se v takem primeru izvede to z uporabo videokonferenčnih orodij, ki dopuščajo nekatere možnosti oziroma tiste najpomembnejše možnosti po protokolu, da se zagotovi demokratično sprejemanje vseh odločitev. Zdaj, kar se tiče samih sej občinskega sveta, vam je tako v praksi poznano, da se dela na rednih, izrednih in dopisnih sejah. Zdaj, v vsakem primeru bi, glede na to, da ni bilo razglašeno izredno stanje, so pa izredne razmere, morali redne seje potekati v skladu s terminskim programom. Izredna se lahko seveda skliče takrat, kadar to zahteva najmanj četrtina članov občinskega sveta ali če župan oceni, da je to potrebno zaradi nujnosti sprejemanja odločitev. Zdaj, v preteklih dneh sem bil osebno deležen, tako kot tudi na skupnosti občin Slovenije, vrste vprašanj, ali se lahko in na kakšen način naj se organizirajo dopisne seje. Dopisne seje so namenjene za sprejemanje odločitev, pri katerih ni potrebno širše razprave. In na dopisnih sejah ni mogoče sprejemati ali potrjevati proračuna, ne odločati o zaključnem računu in tudi ne odločati o vsebini splošnih pravnih aktov, ko govorimo o odlokih, s katerimi se dejansko urejajo družbene razmerja na lokalni ravni. Tako da vam glede izpolnjevanja pogojev, se pravi postopkovnih pravil, svetujem, da na dopisne seje ne dajete splošnih pravnih aktov, predvsem zaradi tega, ker bi odločanje na dopisni seji upoštevaje tudi poslovnike občinskih svetov, to lahko pomenilo bistveno kršitev postopkov, zaradi česar bi lahko kdo kasneje tudi te odločitve spodbijal. Zdaj za samo izvedbo in pravno, ustrezno pravno ureditev smo na inštitutu v sodelovanju z skupnostjo občin Slovenije že pripravili dopolnitve poslovnikov in sicer dopolnitve predvsem člena, ki se nanaša na delo občinskega sveta v izrednem stanju oziroma izrednih razmerah. V tem primeru je predvideno, da bi se v izrednem stanju oziroma izrednih razmerah, ko je delovanje sveta ovirano, se ta ne more sestati, bilo dopustno tudi delo nadaljavo z uporabo videokonferenčnih orodij, dopustna pa so seveda tudi odstopanje od postopkov, načina delovanja, ki jih določa statut in poslovnik. Ne glede na to, da ta trenutek v poslovnikih občinskega sveta nimate takšnega določila, je na podlagi določil o delu občinskega sveta v izrednem stanju tudi mogoče izpeljati sejo za uporabo videokonferenčnih orodij. Pri čemer pa je pri sami seji potrebno zagotoviti tiste najbolj bistvene in temeljna postopkovna določila, ki se nanašajo najprej na preverjanje navzočnosti članic in članov. V tem primeru imate po večini v poslovnikih določeno, da se to preverja z podpisovanjem na listi prisotnosti. V primeru videokonferenčnih sej se tu lahko naredi izjema na način, da se navzočnost preverja s poimenskim izjavljanjem. Nadalje je potrebno uvodoma sprejeti sklep, s katerim se odloči o obstoju izrednih razmer in je ta sklep dejansko ugotovitveni in da se v tem primeru tudi določijo postopkovna pravila za izvedbe seje, ki pa se morajo nanašati, se pravi, na že omenjeno preverjanje navzočnosti članic, nadalje na preverjanje sklepčnosti, ki naj se izvede tudi s poimenskim izjavljanjem pred sprejemom odločitve in pa na sprejemanje odločitev in glasovanje, kar pomeni, da se v tem primeru tudi predlaga poimensko izjavljanje, to, kar poslovniki dopuščajo. Za samo transparentnost dela
In zagotavljanje dokazljivosti izvedbe seje, te seje potrebno snemati in na podlagi in te posnetke seveda tudi hraniti vse toliko časa, dokler se ne sestavi zapisnik seje in se tudi ta zapisnik seje ustrezno potrdi. Tako da to so na kratko tista pravna izhodišča, ki so pomembna za ta del. Odločitev je seveda na strani občine, je pa že bilo to v preteklosti večkrat preizkušeno in so tudi te seje mogoče za izvedbo, kar praktično pomeni, da se lahko brez problema izvedejo, če imajo seveda občinski svetniki in svetnice zagotovljene ustrezne naprave, se pravi računalnike, tablice in pa telefone, preko katerih lahko ustrezno komunicirajo, kar pomeni za video povezavo na način, da se dejansko vidi, da prisostvujejo sami seji in pa seveda z poimenskim glasovnim izjavljanjem in z tem, da se vsakomur dopusti tudi ustrezna razprava v skladu z pravili, ki so določena v poslovniku. Jaz osebno priporočam, da se v teh razmerah, v primeru videokonferenčnih sej, na seje da zgolj toliko gradiva, da bi seje trajale nekje v okviru 2 ur. V primeru, če je potrebno obravnavati več gradiv, je smiselno to sejo potem ustrezno razdeliti na daljše časovno obdobje oziroma na večkratnost za to, da se zagotovi ustrezno delo in ustrezna transparentnost poslovanja. Vzporedno s tem se postavlja tudi vprašanje zagotavljanja javnosti pri spremljanju sej. Te seje se dejansko lahko, se pravi se javnost lahko zagotovi za spremljanje same seje oziroma se lahko zagotovi na ta način, da se ta seja posname in se seveda potem tudi ta seja ustrezno prezentira preko spletnih strani občine. Zdaj pa glede na to, da smo se dogovorili, da bo ta čas predstavitve bolj kot ne omejen in da bomo odgovarjali na morebitna vprašanja, bi jaz predlagal, da zastavite vaše vprašanja, na katera bomo lahko potem tudi ustrezno odgovarjali. In ta vprašanja, kot je že kolega Jure povedal, lahko oddajate v oblačku Q&A, da bomo potem zadevo speljali bolj interaktivno. Zdaj, glede na to, da ni bilo zastavljeno nobeno vprašanje, bom jaz predal besedo Juretu za to, da se potem naredi predstavitev še z njihove strani. Hvala, Boštjan. Zdaj bi prosil, če mi vrneš mogoče, sem že dobil nazaj, tako sem že prijel nazaj svoje gostiteljsko mesto. Trenutek, da nadaljujemo. Torej, kot je že Boštjan omenil, pač možnost, imate seveda zastavljati vprašanja, tako da to možnost prosim kar izkoristite, pa tudi, če bojo vprašanja za Boštjana, lahko na koncu seveda namenimo nekaj časa še temu. Vprašanja, ki so pa povezane z samo tehnično izvedbo teh webinarjev oziroma teh organizacije sej, pa lahko naslovite tudi name in bom po koncu svojega dela pač probal odgovoriti na čim več vprašanj seveda. Zdaj, naše izhodišče za ustvarjanje sestankov in webinarjev je trenutno Zoom spletno orodje. Zdaj, teh orodij je kar precej, poznamo tudi kar nekaj orodij, ki so bili narejeni tukaj pri nas v Sloveniji. Tudi na koncu vam bom podelil seznam, ki lahko pač preverite, katero orodje bi mogoče vam in vaši občini ustrezalo. Ampak trenutno pač so na
skupnosti občin Slovenije pač nekako vzeli ta paket in zaenkrat se je izkazal zelo lahek za uporabo, zelo hiter za vzpostaviti celo infrastrukturo, brez kakšnih posebnih dodatnih komplikacij administracije. Tako da vam bom danes predstavil v bistvu dva scenarija. En je scenarij seveda ustvarjen navadnih sestankov, kjer so udeleženci v bistvu vsi aktivni, sodelujoči člani SEJ. Medtem ko ta drugi del bo pa namenjen v bistvu predstavitvi organizacije webinarjev, kjer pa zraven sodeluje tudi zainteresirana javnost. In če kar pogledamo, tukaj v umestniku tega orodja Zoom, za ustvarjanje sestanka pač poskrbimo lahko zelo preprosto. Jaz vam bom kazal pač v tem spletnem orodju, v spletnem umestniku, možne so pa različne integracije tudi z Microsoft Outlookom, oziroma tudi v različne brskalnike. Prvo kot prvo izberemo pač seveda Meetings in čisto enostavno rezerviramo novo srečanje in seveda samo trenutek. Boštjan, samo vprašanje, a vidite tale zaslon, ki ga jaz delim? Ja. Ok, potem bo v redu. Ne? Ok, nadaljujem, se pravi, določimo nek naslov in opis srečanja, če je potreben. Seveda določimo termin, koliko časa bo predvideno trajalo. Termin ni zdaj obvezen, lahko se pač sestanek začne tudi prej, tudi konča kasneje. Lahko nastavimo seveda, če gre za neke redne sestanke, tudi tako imenovane recurring dogodke, ki je pač na določeno časovno periodo se te sestanki sami skličajo oziroma organizirajo. Če želimo izključiti mogoče kakšne zunanje osebe, če je sestanek zaseben in želimo, da vsakdo dostopa, nastavimo geslo. Z dodatnimi možnostmi seveda lahko nastavimo tudi ime tega sestanka oziroma neko unikaten ID, ki je pa v bistvu referenca za naš sestanek oziroma tudi za dostop do tega sestanka. Delujemo. Možnosti imamo tukaj kar nekaj, pač seveda, kdo bo posredoval tudi video, je to možno samo tistemu glavnemu gostitelju oziroma organizatorju sestanka ali tudi udeležencem. Pač z dodatnimi možnosti pa odpremo dodatno omejimo dostop v času sestanka, če želimo recimo primer snemati sestanek avtomatsko, lahko kljukamo tudi to možnost. In seveda skliknemo Save in s tem v bistvu smo že dobili naš sestanek. Na trenutek. Evo, in to je naš sestanek. In zdaj, če želimo to shraniti v nek naš interni koledar, imamo vse te možnosti. Zdaj, kar je predvsem najbolj pomembno, da začnemo udeležence seveda vabiti. V tem trenutku sestanek sicer obstaja, soba obstaja, nimamo pa še povabljenih udeležencev. In prava referenca, po katerem se vabi udeležence, je v bistvu tale URL oziroma ta spletni naslov. In tukaj lahko tudi pač razširjeno obliko tega vabila, sicer v angleščini, skopiramo in ga pač naknadno delimo prek različnih spletnih storitev, ne bo to prek e-maila, ne bo to prek socialnih omrežij, ne bo to prek zasebnega komuniciranja ali pa kako drugače. In če bi želeli s tem sestankom kot administrator začeti kadarkoli, se vrnemo v bistvu na to mesto in kliknemo Start this meeting. Na trenutek. In ta sestanek, ki smo ga provizorično ustvarili, pač lahko začnemo ob katerem kolim trenutku, seveda najbolje pa seveda, da takrat, ko smo ga načrtovali za udeležence, da se tega termina seveda držimo. Druga oblika
Webinari, kot že omenjeno, so pa malce drugačni. Vključujejo pa seveda ožjo skupino govorcev, teh panelistov, in večjo število poslušalcev, ki jim lahko omogočimo sodelovanje z vprašanji, reševanjem anket ali pa celo tudi predajo mikrofona. In podobno, naše izhodišče za ustvarjanje sestankov in binarjev pač ta spletni umestnik, tako ko smo prijavljeni s svojim uporabniškim imenom geslom, seveda izberemo webinars, ter seveda velik gumb schedule a meeting, schedule a webinar, da se pripravim, in podobno. Nastavimo naslov, opis, če je potreben, seveda, kdaj bo to potekalo in dokdaj bo to trajalo. Ali gre to za neka redna usposabljanja in pač nastavimo tudi možnosti, kdaj se to pojavlja. Predvsej možnosti nam ta samo orodje Zoom, pa tudi ostala orodja so zelo podobna, nam ponuja v zvezi s tem, kdo lahko dostopa, ali lahko pač samo nekdo, ki ima geslo, ali potrebuje posebno registracijo. Zdaj, tukaj ne bom šel preveč v detajle, čisto enostavno zaradi razloga, ker je kar nekaj možnosti, kako to organizirati, ampak se mi zdi, da se za vsak način možne organizacije nekaj najde. Ne? Seveda, z dodatnimi možnosti odpremo ali omejimo dostope pač v času sestanka. Če želimo začeti avtomatsko snemati, pač lahko označimo record this webinar automatically. Lahko seveda tudi naknadno v našem umestniku storimo to med samo izvedbo sestanka. In trenutek. Za ustvarjanje kliknemo schedule, se pravi, ga dodamo med naše sobe za webinarje in ponovno podoben umestnik lahko dodajamo v same pač naše neke interne koledarje, kar je pa bolj pomembno, se pa nahaja tukaj spode. Seveda, za vabljenje udeležencev je tako kot prej omenjeno najboljša referenca tale povezava, ki jo dodajamo v e-pošte. Lahko pošiljamo pač prek SMS-ov, zasebnih sporočil, objavimo tudi na socialnih omrežjih. Ampak, da ne pozabimo naše govorce, ki bodo sodelovali na temu webinarju, to se pravi, če gre za seje, za možnost sodelovanja same javnosti, pač moramo povabiti tudi te aktivne udeležence, paneliste, govorce. In to storimo pač na enostaven način, da pač tukaj le ime in tudi kontaktne podatke vpišemo in s tem imamo tudi možnost, da direktno obvestimo pač te naše govorce za zasebno povezavo, s katero se lahko pač povežejo na sam webinar. Imamo tudi dodatne možnosti, lahko ustvarjamo tudi različne ankete, preprosto vprašalnike, ki se jih lahko prosto proži med samo izvedbo webinarja. Tudi jaz bom eno zdaj sprožil, oziroma bom sprožil eno samo po koncu svojega dela, medtem, ko si bom prebral vprašanja in probal sestaviti neke odgovore. In tudi ta del za vprašanja in odgovore, se pravi questions and answers, nam pač omogoča, da lahko pač so udeleženci aktivno sodelujejo z vprašanji in pač govorci probajo na njih odgovarjati. Podobno, kadarkoli se lahko mi vrnemo pač v ta naš umestnik in pač začnemo z našim webinarjem pač po izbiri, pač seveda najbolje takrat, ko smo tudi ostale udeležence povabili. Scenarij, kako pa sodelujoči dobi link in se tudi poveže na ta webinar, te pa v resnici že vsi sami spoznali, ko ste se nam danes tukaj pridružili, bodo tukaj ne bi kaj več dodajal. Pač samo to, da bi v bistvu ta neke javnosti dostopne povezave, pač se lahko pridruži kdorkoli, medtem ko sami govorci, ki imajo več prvic, se dejansko voditi webinar, pač dobijo svoje zasebne namenske povezave in pač to omogoča drugačen način sodelovanja. Preden si preberem same te vaše vprašanja zastavljena, bom sprožil eno kratko anketo,
ki se pa nanaša, katero orodje v vaši organizaciji ste že do sedaj uporabljali, pač mogoče kakšno drugo, pač naštete so neke bolj popularne recimo v tem trenutku, ali pa mogoče celo ne uporabljate. Pustim tole anketo odprto še nekaj, recimo, 10 sekund. Rezultati so zanimivi. Predvsem več organizacij pač ne uporablja teh sistemov, kot bi jaz recimo pričakoval. Tako, zdaj pa zaključujemo s to anketo. Rezultati ankete bodo na voljo tudi kasneje. Tako, zaključujemo. Oziroma lahko vam tudi seveda zdaj za kot kratko zanimivost to informacijo podam. Tako. Prebral bom tiste vprašanja, ki se nanašajo pač na tehnično izvedbo webinarjev. Potem bom pa predal besedo docentu dr. Boštjanu Brezovniku, da odgovori še na tista, ki se mogoče njegovega področja bolj tiče. Ne? Aha, no, preberemo. Kakšna je cena Zooma? Organizacije, kjer so sicer dobili licenco Cisco Webex in ali obstaja kakšen vtičnik za e-glasovanje? Zdaj, cena Zooma je relativno ugodna, zato pač tudi nekoliko večja popularnost v zadnjih trenutkih, v zadnjem času. Zdaj, neka osnovna pro verzija, ki omogoča do 100 udeležencev na sestankih, je nekih 15 evrov na mesec za tistega, ki sklicuje sestanke, se pravi za administratorja. To je seveda lahko račun, ki je za celo organizacijo in se ga pač med seboj, pač tisti, ki organizira sestanke, pač podajo. Zdaj, umitejo ta, da več sestankov naenkrat pač ne more potekati. In tukaj lepo je, če gre to za organizacijo, kjer je malo več zaposlenih, lahko pride do težav. Sicer z nadgradnjo paketov se seveda to tudi odpravlja. Kar je pa bolj pomembno za izvedbo sej občinskih svetov, je pa to, da v bistvu to še ni dovolj. Treba je še dokupiti dodatek za webinar, ki pa mislim, da pride okrog $35 na mesec. Ta dodatek pa dejansko omogoča, da izvedemo webinar, se pravi, da imamo aktivne govorce in tudi zainteresirano pač javnost. Zdaj, tudi vsa ostala orodja tipično ponuja zelo podobne funkcionalnosti. Tukaj ni velikih razlik. In pri tem je tudi ta vtičnik za e-glasovanje. En e-glasovalni primer sem vam že pokazal, pač se lahko proži preproste ankete. Zdaj, te ankete niso zelo dovršene, temveč samo za izbiro nekaj možnosti. Ampak načeloma za izvedbo nekih takih konkretnih sprejetje nekih ukrepov, mislim, da to zadostuje. Tudi vsa ostala orodja pač to omogočajo bolj ali manj na podoben način, tako da tudi ne bi dajal kakšne prednosti določenim orodjem, pač treba je dejansko pogledati potrebe organizacij, občin in med vsemi občinami, ki obstajajo, se tudi te potrebe sigurno zelo razlikujejo. Na koncu vam bom delil tudi eno povezavo, kjer boste lahko pogledali, katera orodja so recimo med bolj popularnimi v zadnjem času in katera omogočajo dejansko zelo hitro integracijo oziroma zelo hitro začnemo pač delati z njimi, nekatera pa pač potrebuje mogoče malo več administracije oziroma dogovarjanja z ponudniki. Tako. Tukaj
je seveda še eno vprašanje se pojavilo, kako dostopajo pa tisti, ki nimajo naprav, se pravi tablice, računalniki, dostop do interneta, za sklic videokonference. Na to vprašanje je Boštjan že odgovoril pač tekstovno, ampak ta možnost je pri večini teh orodij tako pri Zoomu kot pri GoToMeetingu, WebExu in tako dalje, seveda možna z klicem na posebno telefonsko številko, v primeru Zooma pač poklicujemo neko slovensko številko, samo trenutek, mogoče se bo že tukaj lahko videli. Videla. Se pravi. Seveda da se nastaviti tudi možnost, da pokličemo neko slovensko številko. Noter vtipkamo kodo sestanka in v bistvu že lahko sodelujemo oziroma poslušamo v takem webinarju. Tako. Jaz v tem trenutku ne vidim nobenih takih odprtih vprašanj, na katere Boštjan že ne bi tekstovno odgovoril. Tako da, Boštjan, če se strinjaš, bi kar tebi spet predal besedo. Evo, beseda je tvoja. Ja. Dobro, tu ste zastavili vrsto pomembnih vprašanj. Prvo vprašanje je bilo vezano na dopisno sejo in točko sprejema zaključnega računa. Zdaj v skladu z veljavnimi poslovniki, to morate vsak v svojem poslovniku preveriti, dejansko zaključnega računa in proračuna ni mogoče sprejemati na dopisni seji. Ta omejitev velja znotraj tega dela. Kar se tiče sprejemanja občinskega prostorskega načrta in pa občinskega podrobnega prostorskega načrta, se in če je seveda to nujno za občino, se tudi ti lahko sprejemajo na izredni seji, pri čemer pa je seveda potrebno spoštovati vsa postopkovna pravila. Kar se tiče videokonferenčnega načina, pri tem ni nobene omejitve, kar praktično pomeni, da se vse lahko to izvede in sprejme. Seveda je pač potrebno slediti tistemu, da se zagotavlja ugotavljanje navzočnosti, sklepčnosti in pa seveda učinkovito ugotavlja način glasovanja za poimenskim izjavljanjem. Zdaj, glede vprašanja interventnega odloka glede pomoči gospodarstvu, jaz bi vas tu želel osebno omejiti. Vedeti morate, da bodo ta trenutek interventni ukrep in ta pandemija pripeljala do tega, da bo zagotovo trpelo gospodarstvo, zatem pa bo tudi bistveno manj prihodkov z naslova pobranih davkov in drugih dajatev. Kar praktično pomeni, da se sredstva občinam bodo zagotovo znižala, zdaj upajmo, da ne preveč drastično, vendar ob padcu BDP-ja nekje, tako kot je ocenjeno, od 8-12%, lahko potem že računate med 10-20% nižjimi proračuni, se pravi občinskimi proračuni. In glede na to, da zagotavljanje pomoči gospodarstvu ni temeljna pristojnost občine v skladu z veljavno pravno ureditvijo, jaz ta trenutek odsvetujem, da bi sprejemali kakršnekoli spodbude ali pomoči oziroma sprejemali kakršnekoli odločitve vezane na to, predvsem zaradi tega, ker je ta trenutek država že z interventnim zakonom poskrbela za zagotovitev ustreznih pomoči gospodarstvu do konca meseca maja in če ne bo do 15. maja odpravljena razglas izrednih razmer zaradi pandemije, se bo to podaljšalo še za mesec dni oziroma se lahko seveda te izredni ukrepi, ki jih je predlagana vlada, podaljšajo tudi za kasnejši čas. Občinam oziroma v občinah vam svetujem, da z denarjem delate skrbno in varčno, ker je velika verjetnost, da boste v naslednjem letu podfinancirani. Zdaj, kar se tiče vprašanja, ki se nanaša na glasovno in pa pisno javljanje brez slike posameznega člana občinskega sveta, je seveda to brez problema dopustno, pri čemer bi pa v tem primeru predlagal, da se ti posnetki hranijo trajno oziroma do potrditve zapisnika oziroma moje priporočilo še vse 2-3 mesece po koncu teh razmer, da se dejansko tudi preveri, če bi kdorkoli imel kakršenkoli ugovor
glede njegovega sodelovanja na sami seji. Zdaj, glede postopanja, v primeru, da vsi svetniki nimajo naprav, sem to sicer že dal odgovor. Zdaj imamo tu različne strukture svetnikov. In sicer med njimi so tudi mogoče osebe oziroma starejši, ki ne uporabljajo teh naprav in jim je potrebno to še vedno pisno pošiljati. Jaz bi svetoval, da seveda to preverite pri vsakem svetniku posebej in za svetnike, ki nimajo druge možnosti, ne uporabljajo računalnika ali ne znajo uporabljati telefona in tako naprej, da tem svetnikom omogočite sodelovanje na sami seji, na občini, ob spoštovanju vseh predlaganih in predvidenih ukrepov z upoštevanjem socialne distance in uporabo celotne zaščitne opreme, na način, da dejansko lahko to spremljajo potem preko videokonferenčne povezave, ki se zagotovi v prostorih občine. V primeru, to je zastavljeno vprašanje, kaj narediti v primeru, ko se nekaj svetnikov ne uspe prijaviti oziroma povezati na občinsko sejo zaradi slabih povezav, se seja vseeno izvede. Za izvedbo seje je, tako kot veste, potrebno zagotoviti navzočnost vsaj ustreznega kvoruma svetnikov, se pravi, da mora na seji sodelovati vsaj polovica, lahko oziroma več kot polovica člana občinskega sveta, zato da se lahko odločitve sprejemajo, tako da če bo slučajno kdorkoli izpadel iz tega in boste imeli dosežen kvorum, ki je potreben za izvedbo same seje, potem se v takem primeru seja vseeno izvede in nadaljuje. Glede vprašanja, če je snemanje nujno, čeprav poslovnik določa, da so v izrednih razmerah dopustna odstopanja od obveščanja javnosti, v teh primerih bi jaz v vsakem primeru svetoval, da se seja snema, če ne drugače, zaradi namena priprave zapisnika in dokazovanja, da je seja potekala in pa, da so bile na tej seji sprejete ustrezne odločitve po veljavnem postopku. Kar se pa tiče obveščanja javnosti, pa je javnost v vsakem primeru potrebno obveščati o vseh odločitvah sprejetih na sami seji, kar pomeni, da je potrebno seveda vse akte, ki bodo na te seji sprejeti, tudi ustrezno objaviti. Hkrati pa je potrebno tu upomniti, da je skladno z veljavno resolucijo normativne dejavnosti pri sprejemanju splošnih aktov potrebno zagotoviti ustrezno sodelovanje javnosti pri sprejemanju aktov, kar pomeni, da bi morali tudi vse akte dati v javno razpravo, predno se jih sprejme. Zdaj, obstoj teh izrednih razmer in z opredelitvijo, da je potrebno zgolj omejevati socialne stike, še ne pomeni, da lahko zaradi tega odpravimo nekatere zelo pomembne demokratične temelje, ki so zagotovljene za ustavo in za zakon. Kar praktično pomeni, da je v občinah in občinskih svetih potrebno zagotoviti transparentno in demokratično sprejemanje odločitev. To pomeni, da ker država ni razglasila izrednega stanja, še dejansko s tem tudi ni omejila temeljnih človekovih pravic in ravno zaradi tega je potrebno v tem času biti še posebej pozoren za to, da se izpolnijo vse tiste ustavne in zakonske predpostavke, ti akti, ki bodo sprejeti, imeli ustrezno veljavo. Vprašanje, ki smo ga še dobili, določeno naslednje, kadar gre za posamezno nujno zadevo manjšega pomena, se lahko opravi dopis na seje, drugih omejitev nimate v poslovnikih. To je odgovor gospodu Dragu Kovaču. V takem primeru, ko gre za ker se to navezuje na sprejem zaključnega računa proračuna, v tem primeru ne gre za zadevo manjšega pomena, ampak gre za pomembno odločitev na podlagi, katera je potrebno zagotoviti tudi ustrezno razpravo občinskih svetnikov, tako da jaz osebno ne priporočam sprejema zaključnega računa na dopisni seji.
Ja. To je zaenkrat z toliko glede vprašanj, ki so bila postavljena. Je še mogoče kako dodatno vprašanje? Zdaj, glede na to, da ta sistem omogoča tudi vključevanje v samo razpravo in izražanje mnenj, bi jaz predlagal, da se lahko priglasite tudi za razpravo in podate svoje mnenje, svoje stališča, ki jih bo, se pravi, na katera bomo potem sproti odgovarjali. Tako, pozdravljen. Zdaj, v tem trenutku vidim, da je nekdo dvignil roko, znači, gospod Gašper Uršič, in če je še zainteresiran, mu bi mogoče predal besedo. No, žal se je odjavil, mogoče je bilo preveč treme. Aha, bi pa mogoče nek drug gospod iz občine Hoče Slivnica povedal nekaj, tako da mu kar predajam besedo. Pozdravljeni, Marko. Lep pozdrav. Hvala. Slišite? Ja, sliši se vas. Kar povejte, pa bomo poslušali. Ok, prvo me je zanimalo, da testiram, kolikor bomo tudi sami sejo pripravili. Jaz sem prej tudi postavil vprašanje glede vtičnikov. Ta zadeva glede ankete je po moje čisto ok, če damo glasovanje za, proti. Na koncu pa verjetno je bilo vseeno smotrno, da še glede na to, da se lahko videokonferenca mi uporabljamo zdaj Cisco Webex, ker smo ga dobili od Telekoma brezplačno, da še vsak potrdi za to, kaj je glasoval, in po moje ta sklep velja, je dvakrat potrjen. Lahko pa vedno pride zaradi kakšne politične situacije, da, tako kot sem prej napisal vprašanje, da kdo poskusi izničiti ali kakorkoli sabotirati, ne vem, prave besede, je ok, če tem, ki lahko, na primer, če nekdo pove, da doma nima internetne povezave, ok, če mu ponudimo pisarno, krajevni dom, šolo, kakšno pisarno, kjer je internetna povezava in mu ponudimo to mesto, da v tam dostopa? Zdaj, to je sicer vprašanje čisto same izvedbe in seveda tudi zdravja pač v teh časih. Je pa vsekakor možnost, da se deluje tudi prek telefona. Pokličejo na neko slovensko številko, pač v primeru Zuma se to da nastaviti in vpišejo v bistvu kodo pač sestanka in so že prisotni v samem webinarju oziroma sami seji in lahko pač sodelujo na ta način. Sicer ne vem, kako točno poteka, če recimo nekdo iz zainteresirane javnosti pač hoče sodelovati, ker javnost načeloma nima tukaj glasu, ampak... Ne se glede javnosti, to pa sem že preveril, to je možno narediti stream preko recimo Facebooka, ampak je v tem primeru treba pač tisti glavni monitor od administratorja verjetno s tem posnet, pa obstaja vmesnik, da lahko se tu iz streama prenos vživa, no, recimo. Tako je, tukaj je kar nekaj scenarijev, ampak najtežje je v bistvu nekako skladiti pač to, ta del za potrebe seje, da se možno z glasovanje oziroma tudi članom pač te raznih svetov in tako naprej in obenem tudi sodelovanje javnosti na ta način, da niso samo pasivni poslušalci, ampak imajo možnost tudi spregovoriti. Če lahko eno vprašanje glede Webexa? Ja, vsekakor, upam, da bom lahko odgovoril. Zdaj tam te številke, če se hoče kdo prijaviti telefonsko, so, ker je program pač verjetno podjetje v Angliji, tisto verjetno, če si kliče v Anglijo, je najboljše, da tja preverimo, ne? Ker zdaj sam na forumih nisem še zasledil, ali to povzroča dodatne stroške tistemu, ali ne povzroča. Zdaj, pri različnih orodjih je zelo različna izvedba tega. Ponavadi je tako, da imate v kakšnem nadgrajenem paketu možnost, da nastavite tudi slovensko številko. Recimo tudi v primeru Zuma,
je možno to nastaviti na slovensko številko in pač s tem povezani stroški pač bi odpadali. Je pa zelo odvisno od platforme, ki se jo uporablja. Okay, hvala. Hvala vam. Zdaj bomo pa predali besedo še gospodu iz, oziroma se pravčujem, gospe iz Kočevja. Pozdravljeni, Lili, se slišimo. Halo? Halo? Gospa Lili, mislim, da je, da ima izklopen mikrofon. Lahko še enkrat poskusite. No, nažalost, v tem trenutku to ni bilo možno. Zdaj se pa slišimo. Evo, dobar dan. Eno vprašanje bi imela. Sami ste že ugotovili, da v prejšnjih poslovnikih nimamo pravne osnove za sklicevanje videokonferenčnih sej. Se pravi, poznamo samo dopisne, izredne in pa redne. Pravite, da ste na SOS-u že pripravili tudi spremembe in dopolnitve poslovnikov. Vendar, v našem poslovniku mora vsako spremembo poslovnika obravnavati statutarno pravna komisija, pridobiti avtentično razlago in potem lahko šele sprejemamo spremembo poslovnika na občinski seji. Ali to pomeni, da moramo prvo imeti redno sejo, da se potem da dobimo te spremembe poslovnika in kasneje potem lahko začnemo z videokonferenčo? To mislim, da je vprašanje za Boštjana. Ja. Boštjan, se slišimo? Ja, se slišimo. Lahko odgovarjam že? Vsekakor. Ok. Zdaj, glede na to vprašanje, je potrebno odgovoriti na ta način. Se pravi, videokonferenčna seja je zgolj postopek ali način izvedbe redne seje, izredne seje ali izredne seje. Zdaj, moje mnenje in stališče je, da glede na to, da seje sklicuje župan in da v samih poslovnikih ni določeno, da se seje sklicujejo z prisotnostjo v fizični obliki v nekem prostoru, je dejansko že sedaj dopustno sklicati sejo občinskega sveta na daljavo. Je pa vsebinsko pomembno, da se pred začetkom seje, se pravi ob začetku seje po ugotovitvi navzočnosti, sprejme ugotovitveni sklep, v katerem se najprej ugotovi obstoj izrednih razmer, potem pa se določijo nekatere specifike, upoštevaje poslovnik o načinu dela na tej seji. Najpomembnejše odločitve so povezane z postopkom preverjanja navzočnosti z poimenskim izjavljanjem, postopkom preverjanja sklepčnosti z poimenskim izjavljanjem in pa postopkom glasovanja z poimenskim izjavljanjem. To praktično pomeni, da če se dejansko občinski svet pred sejo, se pravi pred začetkom dnevnega reda, strinja z temi postopkovnimi določili, ki so skladna z veljavnimi poslovniki, potem ni nikakršne omejitve, da ne bi že sedaj sklicevali sej z uporabo videokonferenčnih orodij. Če dovolite, mi bomo zdaj v tem izvedbenem delu s kolegi skupaj pripravili ta in objavili ta navodila, o katerih je govoril kolega Jure. Jaz bom pa, oziroma skupaj z kolegi iz skupnosti občin, bomo pa pripravili poleg tega še tudi osnutek tega sklepa, se pravi uvodnega sklepa o ugotovitvi izrednih razmer in določitvi nekaterih postopkov. V nadaljevanju pa, kot so vam mogoče že tudi povedali, če boste potrebovali individualno svetovanje in pomoč pri sami izvedbi sej, smo vam vsi skupaj, tudi s kolegi iz Skupnosti občin Slovenije, na voljo in vam lahko priskočimo na pomoč tudi v postopkovnem smislu, tako da mogoče poskušamo z vami
izpeljati tiste prve seje, recimo odborov ali sej, tako da boste videli, kako naj bi takšna seja potekala, da so izpolnjeni vsi zakonski in statutarni ter poslovniški normativi za izvedbo teh sej. Tako, če ni nobenih novih vprašanj oziroma želja kaj povedati. Jure, še eno vprašanje je glede, kolegice Kristina je zastavila vprašanje, ali je z brezplačno različico aplikacije za možno izvesti sejo, ali ni tudi v tem primeru možno, da videokonferencije sodeluje do 100. Ja, hvala za opozorilo, evo, tole sem za trenutek spregledal. Možno izvesti sejo, vendar so omejitve sledeče, da je možno samo za izvesti samo v maksimalni dolžini 40 minut, kar pa je v resnici veliko premalo za kakršenko resno razpravo. Za testiranje pa mogoče spoznavanje samo platformo je pa tudi teh 40 minut mogoče dovolj in mogoče se na podlagi tega lahko nekdo kasneje odloči, katero platformo bi uporabljena. Je pa tudi v drugih platformah so podobne omejitve, pač ponavadi tako, da zastonjske verzije omogočajo do nekih 40 minut brezplačnih pogovorov, ampak to je ugotovitev naša, je, da je to zelo hitro premalo. Ne. Upam, da vam je ta odgovor kaj razrešil. Tako, glede na to, da sama aktivnost, kar se tiče vprašanj oziroma dviganja rok z prošnjo za sodelovanje v pogovoru, pač se je nekaj znižala, bi na tem mestu mogoče lahko z tale naš webinar zaključili. Tukaj bi pa z vami samo delil na hitro tale naslov štetpedih z seznamom orodij za produktivnost nadaljavo. Se vam splača mogoče pogledati, mogoče najdete kakšno orodje za vas, da ne boste mislili, da smo pristranski oziroma da bi radi kakšno določeno orodje pač bolj izpostavili. Seveda pa pazite na svoje potrebe in sem prepričan, da boste uskladili vse tehnično in postopkovno vse tako, da bodo te izvedbe tudi v vaši občini dejansko učinkovite in služile namenu. Jaz bi se v tem trenutku od vas poslovil. Samo še eno. Zdaj, če boste imeli kakršnakoli vprašanja v zvezi z to izvedbo, ne oklevajte vsa vprašanja, prosim, da naslovite na skupnost občin Slovenije, in bomo na ta vprašanja pripravili tudi odgovore. Vsa vprašanja in odgovore bomo pa tudi ustrezno objavili na spletni strani skupnosti občin Slovenije. Hvala. Hvala, Boštjan. Hvala tudi vsem udeležencem. Upam, da je bilo tole danes koristno. Video bo naknadno na voljo prek spletnih povezav skupnosti občin Slovenije in tudi drugi. Lepo se imajte, ostanite doma, pa ostanite zdravi, seveda. Srečno.